prišlo tudi do uradnega hitrega štarta, letečega štarta. Sama znana imena prekaljenih kolesarjev in kolesark in vseh ostalih, ki so se pridružili. Lepa skupina kolesarjev, še enkrat, srečno tudi vsem tistim odrasli na 63 km. Pozdravljeni vsi skupaj. Ena mojih najljubših tras v okolici Ljubljane je od Pohorja Gradca mimo Zaloga na planino nad Horjulom. Ko mi je prijatelj povedal, da tam poteka trasa argonavtskega maratona, ni bilo druge, kot da se ga letos udeležim in preverim, če lahko izboljšam kakšen PR. Začeli smo v Vrhniki in se v zaprti vožnji pomikali proti Borovnici. Ne vem, ali smo bili tokrat pozicionirani slabše ali je bilo kaj drugega, ampak celotna vožnja je delovala precej elastično in nervozno. Zapeljali smo ovinek mimo gasilskega doma v Borovnici in dirka se je začela. Sledilo je par močnih pospeškov, nekajkrat je že izgledalo, kot da bo skupina razpadla, ampak so se vse luknje zakrpale. Naenkrat sem pred sabo zagledal Matjaža in se odločil, da bo verjetno najbolje, če bom enostavno vozil za njim, vsaj tam do zaklanca pred Horjulom, kjer sem pričakoval, da bom odpadal od prvih skupin. Po barju smo hitro napredovali, nervoza se je nekoliko umirila in moram reči, da ponovno sem se počutil super. Zavili smo proti notranjim goricam in kar naenkrat v tej gneči v podhodu zavozim direktno v eno ogromno luknjo. Bam! En bidon mi je odneslo na cesto, sam pa sem se komaj obdržal v sedlu. Razmišljal sem, ali ne se ustavim in ga poberem, ali grem naprej. Na koncu sem se odločil, da grem naprej in upam, da ga nihče ne povozi. Če bi se v tistem momentu ustavil, bi skoraj gotovo kdo treščil vame in bi bilo vse skupaj še slabše. V preteklih letih sem na tekmah pogosto imel težave z bonki, ker sem enostavno pozabil jest oziroma v tisti vročini in naporu nekako nisem zmogel vase spraviti dovolj ohajev. Letos sem si začel bidone mešati cirka 50 do 75 gramov sladkorja in citronske kisline, aka limonade. Tako da ne samo, da sem zgubil bidon s 3/4 litre vode, ampak tudi polovico kalorij, ki sem si jih pripravil za tekmo. K sreči sem imel s sabo še nekaj rezervnih gelov in ravno ko sem razmišljal, kako je to slabo, da se bom sedaj mogel nekje ustaviti, da bom dotočil vodo in bom tam zihar zgubil skupino, se mi je začelo dozdevati, da mi zadnja guma nekoliko opleta. Oh boy, pogledam nazaj in guma se vedno bolj plošči. Jao, že četrta zračnica, ki je šla v zadnjem mesecu, pa isto kot na Franji, pinch flat. Jah, nič, tokrat se bom pa mogel staviti in jo zamenjati. Zapeljal sem še malo naprej, da sem zapustil Tržaško in pričel zmenjavo. Itak so šle vse skupine mimo in ravno ko sem ponovno nataknil gor plašč, se je ob meni ustavil servisni avto. Cool, mi vsaj ne bo treba filat gume s to malo pumpico, ko imam sabo na kolesu. Priklopiva gumo na kompresor in na noben način noče iti čez tri bare. Jao, izgleda, da je ventil nekaj poškodovan. Nič, mi reče, da zamenjava z butilno gumo, ki jih je imel on en kup sabo. Zamenjava, začne polniti in bam, se zlomi jedro ventila, pa ne spet. Pravijo, da gre v tretje rado in tudi nama je v tretje uspelo zamenjati zračnico. Pa je šlo po gobe 15 minut, pa ne samo to. Vse skupine so bile takrat že skoraj pri Horjulu, ko sem jaz komaj ponovno štartil. Takrat je mimo zapeljalo tudi vozilo, ki označuje konec dirke, tako ne samo to, da sem bil sam zadaj, še po CPP-jih sem moral voziti. No, na srečo ni bilo tako grozno, so bili vozniki kar uvidevni, pa nekaj sem celo lahko podraftal za njimi. Vsaj na tistih umestnih momentih, ko niso vozili 30 na uro ali pa 90. Prvoten plan za dirko je bil, da do zaklanca vozim v zaveterju v skupini, potem pa v klanec nekoliko pospešim in poskušam držati čim boljšo skupino, dokler bo pač šlo. Nič ne bo zdaj s tem planom, če sem želel sploh kogarkoli še ujeti, sem moral na polno že po dolini. Proti zaklancu sem poskusil držati okrog 300 W, da bi čim prej ujel kakšno skupinco. Ni minilo prav dolgo, ko sem prehitel prvega tekmovalca. Tam v zaklancu pa sem že videl manjšo skupinico gor na vzponu.
klanec sem dodal, kolikor sem lahko, saj sem edino na klancih realno lahko pridobil nekaj časa naprem skupinam v spredju. Sledil je spust proti Pohovemu Gradcu, v daljavi sem pred seboj zagledal vozilo, ki označuje konec dirke, kar mi je dalo nekaj motivacije, kmalu sem švignil mimo in ponovno vozil po zaprtih cestah. Pri srednji vasi sem končno ujel prvo skupino, a kaj kmalu prišel do spoznanja, če v skupini za izkoriščenjem zavetrnja vozijo počasneje kot jaz, torej zato da sem jih sploh lahko ujel, bo ta skupina gotovo prepočasna zame, tako da sem po krajšnjem premisleku nadaljeval v svojem tempu. Prispel sem v Pohov Gradec, tukaj je ena zanimiva šikana, kjer vedno poskušamo stisniti čim više vate čez te ovinke. Končno je bila cesta zaprta, tako da sem lahko izbral nekoliko boljšo linijo in pognal, kolikor je pač šlo. No, je bilo vire, da že skoraj celo uro poganjam na polno, saj nisem prišel niti v top 3 rezultate za PR. Sledil je še drugi kocka z delt na trasi skozi ta dvorec. Pred tekmo sem se najbolj bal tega dela, saj sem videl, da so v preteklosti tukaj čez vozili skoraj 40 km na uro. No, sedaj sem bil sam, tako da sem lahko šel precej počasneje in obvaroval svoje zračnice. Nadaljeval sem v začrtanem tempu in počasi začel dohajati vedno več tekmovalcev, kar mi je dajalo dodatno motivacijo. V Zalogu smo zavili levo in tukaj se je pričel ta moj priljub odsek. Verjetno bi ga lahko prevozil mi že, poznam vse klančke, ovinke, kje je cesta razsuta, kje je pesek ovinkih, vedel sem, kje se splača dodati nekaj vatov in kje vrčevati, tako da sem se vzpenjal precej hitro ter dohitel vedno več sotekmovalcev. Pod vrhom je bila tudi postajanka z vodo, ki mi jo je zmanjkalo na vznožju klanca, tako da sem se bil primoran ustaviti in jo dotočiti. Na spustih sem mogoče celo malo pretiraval, saj sem na prvem večjem ovinku skoraj zletel z ceste. Na spustih itak ne bom nič pridobil, sem razmišljal, tako da sem zmanjšal hitrost za par kilometrov na uro na račun varnosti in se uspešno spustil do naslednjega vzpona proti Šentjoštu. Na tem klancu sem prihitel še nekaj sotekmovalcev, na vrhu pa sem se ponovno moral staviti in dotočiti bidone. Bil je zelo topel dan, tekom cele dirke sem spil skoraj 5 litrov. Sledil je kratek spust skozi gost in še nekaj 100 metrov klanca proti Smrečju, nato pa dolg spust proti Podlipi, ki sem ga odvozil relativno ok. Opazil sem, da še vedno ni nobene konkretne skupine na vidiku, nič, bo treba iti sam do cilja, nažalost je pihal zelo močan veter v prsa, tako da je bilo res slabo. Začel sem vleč, kolikor sem v tistem trenutku še lahko, za mano pa se je počasi začela nabirati skupinice s kolesarji, ki sem jih po poti prihiteval. Moram priznati, da sem bil tukaj že čisto izmučen, ampak še sam ne vem, kaj me je motiviralo, da sem poganjal s tem tempom naprej. Mogoče ravno ta skupina za mano, ker nisem hotel izpasti, kot da sem se preveč zagnal na začetku in potem onemogel. Končno sem v daljavi zagledal cilj in začel opažati, da so fantje za mano počasi začeli navijati tempo. Oh, sem si mislil, pa ja, mi ne bo treba zdaj po vsem tem še šprintati. Ampak ja, se nisem dal, sem pritisnil na pedala, kolikor sem še lahko za teh 10-15 sekund in nekako prečkal cilj prvi v tej moji mali skupinici.
Skupen čas je bil okrog 2 ure 32, glede na to, da sem 15 minut stal na mestu zmenjavo zračnice, sploh ni bilo tako slabo. Ponovno mi je defekt pokvaril dobro uvrstitev, fizično sem se počutil res zelo dobro in odpeljal celotno traso s precej višjimi vati, kot sem planiral, res škoda za te probleme z gumo. Sicer pa sem res užival, trasa okrog Puhovega gradca mi je res pri srcu in komaj čakam naslednje leto, da se lahko ponovno preizkusim. Takrat pa upam, da brez defektov. 8K for endurance. O, nice, nič zgodbo sem ga danes. To je to! Nice! To je pa...